Poračunov mlin je začel z obratovanjem 1858. Takrat je imel mlin 4 kolesa na vodo in je bil prvi večji mlin na reki Pšate. Imel je 4 kamne, ki so mleli žito za moko in stope za izdelavo kaš. Kasneje je mlin prevzel Felix Goropečnik, po katerem se mlin imenuje še danes. Leta 1960 prevzame mlin sin Srečko, pa se začne tudi prenova lesenega mlina. Vodna kolesa zamenja turbina, ki je močnejša in tako lahko zmelje več žita. Kamne pa zamenjajo valki. Mlin zdaj vodi Branka Anžič, ki je odrasla na tem mlinu, njena družina pa je že 5. generacija, ki nadaljuje mlinarsko tradicijo. V mlinu nastajajo različne moke, bela, črna in polnovredna pšenična moka, polbela in polnozrnata pirena moka, ržena, ovsena, ječmenova, prosenova, kamutova, riževa, ajdova in koruzna moka. Poleg moke pa še drugi izdelki žit, kot so koruzni zdrob, pšenični zdrob, pirin zdrob, prosena in ajdova kaša, ješpren in ješprenček, oseni kosmiči in otrobi. Vso moko skladišče v lesenih zabojih v razsutem stanju. Moka v lesu ima prav poseben okus, ostane bolj sveža, saj les diha, pove Branka, in z veliko ljubeznijo pojasni vsako najmanjšo podrobnost v delovanju starega mlina, v katerem je preživela velik del svojega otroštva. Mlinska obrt je bila od nekdaj zelo pogosta dejavnost in mlinov je bilo na njihovem koncu veliko. Da bi jih ljudje med seboj ločevali, se je njihovega prijelo ime Felix, po Brankinem dedu, ki se je na mlin priženil leta 1923. Njegov sin Srečko je dobil ime po očetu, le da je ime sedaj zvenilo slovensko. Felix namreč prevodu pomeni Srečko. Peči kruh iz moke, ki pride iz njive v mlin, brez primesi in brez konzervansov, je neprecenljivo. In to je vsekakor prednost, ki je nekateri žal še ne poznajo, je prepričana Branka. Vse moke meljejo sproti, pri čemer upoštevajo staro pravilo, da je žito malo uležano. Tržne poti imajo peljane. Prodajajo na domu ter na tržnici v Domžalah in Ljubljani. V zimskem času je poslovanje dobro, poleti pa je povpraševanje razumljivo nekoliko manjše. Poleg mlina imamo pri nas tudi goved. Približno 40 je skos na lagarju, reko. Samo zadnje tajte je to mizerno. Na področju govedoreje v letu 2020 Janez Anžič ni bil Srečko. Zato mu želimo, da se v bodoče odkupne cene obrnejo pravo smer. Mlinu Felix pa želimo veliko prave domače moke in naj se srečna pot nadaljuje.